momento difficile, non c'è proprio dove dormire, non c'è proprio la grada. Ker brez njega bolj poletko, ne. Ker zdaj brez njega bolj poletko, kam gremo, vam pa še pitam na kup pred mikrofonom. Potrebovali telefon. Zdaj moram biti. Thank you.
Božična zgodba. Božična zgodba. To je zgodba o Jezusovem rojstvu. Začne se v jaslicah med griči in figovci. Tam v Nazaretu, na severu Palestine, živi devica Marija, ki je zarečena z Jožefom iz Davidove hiše. Mariji se prikaže angel Gabriel, Božji poslanec, in ji pove, da bo dobila otroka Božjega sina. Angel ji reče, pozdravljena, obdarjena z milostjo. Gospod je s teboj. Ne boj se, Marija, kaj ti našla si milost pri Bogu. Glej, spočela boš in rodila sina in daj mu ime Jezus. Ta bo velik in se bo imenoval sin najvišjega. Marija odgovori. Zgodi se mi po tvoji besedi. In prišel je Sveti Duh. Od tedaj pod Marijinim srcem počasi raste otrok. Angel se prikaže v snu tudi Jožefu in mu pove, naj se ne boji poročiti z Marijo. Naroči mu tudi, naj otroku, ki ga pričakuje Marija, da ime Jezus. To pomeni rešitelj. In on bo svoje ljudstvo odrešil grehov. Med nosečnostjo Marija obišče svojo sorodnico Elizabeto, ki tudi pričakuje otroka. Ta bo Jezusov sorodnik, Janez Krstnik, ki ga je Bog poslal, da bi ljudi pripravil na Jezusov prihod. Ko je Elizabeta zaslišala Marijin pozdrav, se je dete veselo zganilo v njenem telesu. Elizabeta je postala polna svetega duha. In je na ves glas skliknila in rekla, blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljenica svojega telesa. Čez čas se Jožef in Marija odpravita na pot v Betlehem. Rimski cesar Avgust želi namreč prešteti vse prebivalce svoje dežele in vsak od njih se mora vrniti v svoje rodni kraj. Ko sta bila tam, so se Marijini dnevi dopolnili. Ko naj bi rodila. Prišel je čas poroda. Jožef in Marija najdete zatočišče. Tam v tišini noči Marija rodi sina, prvorojenca. Zavije ga v povoje in ga položi v jasli, ker v prenočišču za njim ni bilo prostora. Nedaleč stran pastiri čuvajo svoje črede. Ko nenadoma zasveti luč, prihaja angel, pove jim, ne bojte se, oznanjam veselo novico. Danes se vam je v
za Davidovo mesto rodil odrešeni, ki je Mesija, Gospod. To vam bo v znamenje. Našli boste dete, povito in položeno v jasno. Nenadoma ne bo napolni množica angelov, ki slavijo Boga, pojejo slavo Bogu na višavah in na zemlji mi ljudem. Pastiri se takoj odpravijo v mesto, da bi našli otroka. Ko pridejo do Marije in Jožefa, jima rečejo, angel nam je oznanil, da je ta otrok odrešenik in vsi, ki so slišali, so se začudili tem, kar so jim povedali pastiri. Petje in ples se razlega v noč. Pastiri radostno pojejo, plešejo in pozdravljajo svojega kralja. Če se vrnemo k jasli, kdo je še na poti k Jezusu? To so možje iz vzhoda, ki so sledili zvezdi, ki se je ustavila ravno nad Jezusom. Modri se pred Jezusom priklonijo in mu izročijo vladar zlato, kadilo in miro. V vsej deželi odmeva vesela novica, ta, ki so ga vsi čakali, je rojen. Zgodba pa se še ni končala, tudi vi te cite, kakor pastir. Čas je, da odprete svoje srca, kajti Božič je. Jezus je rojen. Aleluja. Thank you.
adventni čas. Kristus prihaja, vrata odprimo in ga z veseljem k nam povabimo. Pridi poteži naše hrepenenje, pridi prespremeni naše življenje. Luč se prižiga, raj se odpira, konec trohuje, konec nemira. Pridi poteži nam hrepenenje, pridi spremeni naše življenje. Kristus ljubezen svetu prinaša, upanja polna srca so naša. Pridi poteži nam hrepenenje, pridi spremeni naše življenje. Volja Očeta zdaj se spolnjuje, Kristus prihaja, svet odrešuje. Pridi poteži nam hrepenenje, pridi spremeni naše življenje. Amen. Še preden se igram to pisem, to je sicer drugačno znana pisem, sam je pa ta pesem govorila o Božičku in potem sva skupaj z mojo mami sva razmišljala in se v bistvu naredila, da povsod, kaj je bil Božiček, ali pa kaj tazga omenili, smo dali Jezus, pa smo, tako da smo malo priredili, tako da če unika poznate melodijo, je, pač vse bo isto, sam tam, kjer je Božiček, bo Jezus. Bravo. Thank you.